A naredim prekršek. Kje so kaj bare? Ful je vroče. No nisem ni siguran o svojo varnost, če je tukaj fucking medved. Živjo in dobrodošli v sedmi vlog na mojem YouTube profilu. Kaj delamo danes? Danes gremo z ekipco, torej jaz, Karin, Štefan in ja, ne, Janeza pa danes ni, ker je šel se skauti v Južno Korejo. Torej mi trije gremo sami v Zagreb. Preden začnemo, tako kot zmera ne, 78% gledalcev še ni naročenih na moje YouTube vsebine. Folk, prosim naroče se, 2 sekunde bom zame samo naredite in ste naročeni. Men in ste malce pa to pomeni ogromno, ker imava vsako soboto ob 11 za vas nov YouTube video. Pa pa je to, če ste se že naročili, dajte še kakšen like stisnit. To je to, pičimo. Kako je vesela. Ja, kaj naj rečem, ne, eni proti morju, Štefan, kaj pa mi? Zagreb. Jej, Karis, kaj veseliš? Jej! Za vse, kaj me sprašujete, David, zakaj ti nikoli furaš avto? Zakaj bi ga jaz furil, če me lahko fura Štefan? Pa valjda častna omemba. Karin, ona me tudi dosti fura, a ne Karin? Kako je vesela! Drgat zvore, ki še ne veste, zdaj tečem 2x na teden po 5 km. In kaj sem opazil, noge me toliko vsakič gejo, ko tečem, da se moram pol na takih random mestih raztekvat. Naprimer, tale OMV. Dame in gospodje, dobrodošli v Zagreb center. Hrvaški Petrol INA. A ne se ti je, še Lidl imajo. Zdaj, eno stvar, ki imajo Hrvati, ki Slovenci nijemo, so tramvaj. Štefan, tvoje izkušnje so far s tramvaj? Ja, po mojem sem bil jih enkrat. A, ok, dosti možno drugič. Oh, lej, speaking of tramvaj, lej ga. Kvaj, Luška? Uštedite na cijeni, ne na kvaliteti, oh yeah. Drugač fun fact, ne? Na tem placu, na tem parkingu, sem se jaz pa Karin enkrat ljubčkala. Ampak je z razliko od Štefana, je pač Karin jasko lepo parkirala avto, ne? Tako da, ja, Kranjčani pač ne zna prek***. Skratka, parkirali smo, zdaj pa gremo na trga Bana Jelačiča. Se veste, nova lokacija, nova dejstva. Drugače napišite v komentar, a jaz sploh potrebujem Štefana. Pač zakaj ne bi jaz delal rečemo sam svoje vloge, brez Štefana. Itak lahko sam snimam. Roka mi itak dovolj dolge, čisto krat fajn. Hrvati me obožujejo, tako da, very nice. Napišite v komentar, jaz pač naj mi že tako reč keša za njega. Zdaj se nahajamo na trgu Bana Jelačiča, kaj v Zagrebu, v centru, ne? Tri dejstva. Prvič, tole je največji zagrebški trg. Drugič, narejen oziroma ustanovljen je bil v 17. stoletju. In tretjič, tole je že njegovo tretje ime oziroma poimenovanje. Predtem se je še imenoval Trg Republike in Trg Tridesetnice in Harmice, nekaj tazga. Tako da, gremo si ga malo pogledati. Trst ima galebe, Zagreb ima golobe. Kateri so boljši, prosim napišite v komentar. Hrvati v Sloveniji vedno naročujejo po hrvaško, tako da jaz sem zdaj kot Slovenc na hrvaškem naročeval v slovenščini. Dobar dan. A lahko prosim eno limono pa eno jagodo? Okay. Torej, ena limona pa eno jagodo. Sladoled ni bad, ampak ker smo še lačni, gremo zdaj le preizkusiti neko tipično hrvaško kulinariko. Pa dober tek. Evo, kar mi izvoli, enega te je samo vzel. Obožujem hrvaško kulinariko. Hrvatska pošta, valjda slovenska je boljša. Drugač pa kaj sem hotel reči. Zdaj gremo v živalski vrt, pa gremo pa še v park Maksimir. Tako da, ja, to je to, v bistvu, to je plan. Drugač zvone, ker še ne veste, mene kličejo Hrček David ali pa Kapibara David. Zakaj? Ker pa je v faco zgrem kot Hrček. Tako da upam, da imajo v živalskem vrtu, kot što moje družinske člane. Karin? Še ena zanimivost. Prejšen mesec je na Hrvaškem stopil po veljavo zakon o trgovini, a ne? Po tem zakonu so lahko trgovine na Hrvaškem odprte le 16 nedelj letno. Tako da, kaj imajo tako pa vse zname, kdaj bodo odprte in kdaj ne bodo odprte. Rečemo Konzum, danes zaprt, next week odprt, odprt in pol probi spet zaprt. Tako da, ne pozabite, če greste na Hrvaško v nedeljo, poglejte si pred tem, kje trgovine so sploh odprte, ker niso več vse, plus le 16 nedelj na leto. S to torbo res gledam, kaj je pohodnjak David. Dobar dan. Treba mi 3 karte.
odrasla. A, odrasla, ok. Za malo. Če rekla se ti, da grem. Kaj pa? Ne gremo, dober. David se vedno ful pošteka s temi uslužbenci, ne? Ekstremno. Evo nas je živalski vrt Zagreb, tako da Štefan, dej malo posnem. Kar pet. Lej, upice. Buras! Burazer! Priješ sem. Mislim, da spiveš. The biggest joke je pa tole. Krokodil. Krokodil i tatu. Napišite v komentar, če mislite, da jaz tole žval. Uničam. Ena na ena na ulici, če se srečava. Tako je to scary, ani? Ja, to je naravna velikost. Po moje ne. Ma prelak je, ani? No tole je pa kletka, ki je narejena direkt za mene. Homo sapiens. Samo da pa čez bolj spadam pod neandertalce, tako da, ja. Si kdaj razmišljal, da bi postal naravoslovni influencer? In slabo je drugač. Dame in gospodje, naši smo kapibare, tako da kar postavim, prosim. To je moja familija. Lega kvaljuška, lega, lega. Ja, bupu, puti, bupu. Kako je to? Ne, to ni, oh fuck, zepo sem. Sorry, Štefan, to je Mara. Kje so kapibare? A je tam dol? A uno, tamle. Ne? David v iskanju svoje družine. Nikjer ni, Štefan. Nikjer jih ni. Ej, mogoče na recepciji vas povežejo. Maš prav. Ani lučkan. Je buči, ko je, lega, lega, lega. Brt uživa. Uj, tam telovat. Pa se pa skriva, taj pa sem ježljiv. Živali se skrivajo, ni toliko. V Ljubljani je boljši živalski vrt, onosti. Tam daleč nekaj medved, ne vem, če ga sploh vidite, ampak... Ta ograja je malo nizka, se mi zdi, da ima. To je tako 2 metra, pol, 3 metre. Ne vem, no nisem ni sigurno svojo varnost, če je tukaj fucking medved, tako da jaz grem stran. Ok, malo prej smo hodili in smo prišli ven iz živalskega vrta. Zdaj smo gledali v parku Maximil, če se ne motam. Park Maximil je v bistvu to vse. Živalski vrt se nahaja v južnem delu tega parka. Lahko bi rekla, da ta park je v bistvu kukor neke vrste... To je kukor neke vrste zagrebški Tivoli. To, kar je v Ljubljani Tivoli, je tukaj Maximil. Tako da... Jač, gremo na sprehod, pa da mo vidimo, ne? Prej sem pozabil eno starament. V živalskem vrtu sem opazil ogromno družin, ampak te družine so se v večini kregale med sabo. Torej, ali otrok se je kregal z mamo, ali mama z očetom, ali oče z otrokom. Torej, če imate družino in imate top razmerje, ne, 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 to vi mislite, pejte v živalski vrt Zagreb in se skregite. By the way, v sredini živalskega vrta imate sladoled. Dobar je. Prej sem pozabil omeniti par dejstev o parku Maksimir. Odprt leta 1794, kar ga v bistvu naredi najstarejši javni park v Zagrebu. Ima 316 hektarjev zemlje, 5 jezer, nekatera umetna, nekatera naravna in ja, to je to. Zdaj, a je park je poseben ga iskreno ne. Prijeten za sprehod, za kakšno lupčkanje s punco ali s fantom. Gor imaš neko pijačko in ja, to je nekako to. Tako da, ja, kako sem rekel, neke vrste večji Tivoli. Skratka, park smo obdelali, zdaj smo na poti do tunela Grič, kaže situacija, ful je fucking vroče, ful je vroče, moja energija je nizka, njena energija je še bolj nizka, ona pije dve pijači naenkrat, toliko je otrujena, tako da, problem je to, ker je vse zaprta, ne, tako da moramo piti iz McDonald's stvari, ampak ja, gremo zdaj v tunel Grič, malo pogledati tjale, pol pa počasi že nazaj proti Ljubljani, tako da ja, ker iskreno, vse Hrvaška, vse Zagreb je lep, sam. Ljubljana je lepša. Očitno se je en tramvaj pokvaril, tako da zdaj ga klepo pravljajo, kar pokaž. In tako to zgleda, ne? Tako da promet je ustavljen, peške je tist. Dame in gospodje, pejmo v tunel Grič. Lolalej, lolalej.
Evo, kle se končno normalno sliši, skratka, kako sem rekel, tunel Grič, nahaja se med Mesničko in Radičevo ulico, oziroma pod Gričem bi lahko rekel. Dolg je 350 metrov, širina je od 3 pa do največ 5,5 metra. Med osamosvojitveno vojno so ga Zagrebčani uporabljali kot zaklonišče, je center veliko osrednjih kulturnih dogodkov in odprte za javnost od julija 2016 dalje. Ne vem točno, kje smo prišli ven, ne? Ampak ta lokacija tukaj zadi je odlična za kakšen romantičen sprehod in za preizkušenje hrvaške kulinarike. Mi smo jo dolgo že preizkusili, tako da zdaj ne bo še ne zaključiti sprehod, pa pa počasi pičimo nazaj proti Ljubljani, ker pač ipak jaz pogrešam svojo. Gremo te pogledat. Ja, ja. Skratka, muziko smo poslušali, najedli smo vse, Zagreb smo nekaj spoznali, vmes smo naredili še 20 tisoč korakov, tako da ja, pičemo zdaj nazaj proti Ljubljani, vmes naredimo še outro za konec videa in to je to. Hvala vsem za ogled današnjega posnetka, kot vedno dajte prosim lajkat, šerat, komentirajte, kakšen vlog si želite naslednjič in valjda ne se pozabiti naročiti na kanal. To je to, se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11. Jaz grem pa zdaj po še par belih monstrov za pol, ko imam en TikTok live, tako da. Dajte še en like stisnite. Potrpljenje je ful pomembno, ko si YouTube influencer. To je ful cringe, ne? Ne. Potrpljenje je ful pomembno, ko si... Tukaj človek nasploh. Človek nasploh. In kaj bomo počeli